Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni v oddaji Kdo vam laže v času koronavirusa. Epidemija popušča oziroma kmalu je ne bo več, kot je napovedala vlada z 31. majem, kljub temu, da opozicija protestira, da se je to naredilo čez noč, ampak o tem sem govoril včeraj. Tako da danes pa kar veliko stvari se je nabralo, mainstream mediji in opozicija skrbijo, da je ta oddaja ima veliko tem. Zdaj, najprej, peticija v podporo vladi. Od včeraj do danes 10.000 novih podpisov, bravo, podpisujte še naprej, podpirajte vlado, logika je preprosta. Če je tistih nekaj nezadovoljnežev zelo glasnih, deluje, kot da so vsi nezadovoljni. Tisti, ki podpirate to vlado, ki recimo vam je voucher za 200 evrov, da greste nekam na počitnice všeč, dejte podpreti to vlado. Namreč obstaja veliko ljudi, ki pravijo, to je brez veze, iz tega nočem, kaj hočem in tako naprej. Tisti, ki nočete, škoda, da ni prenosljivo, jaz jih vzamem vse, sam prav, da vlada ne dovoli, da bi se prenašali. Levičari norijo, ker je neki zaston, to mi ni logično, bojijo se, ne vem, da bo vlada popularna verjetno. Tako da, na Nova24TV.si, na 24kul.si, peticija v podporo vladi, podprite to vlado, izrazite podporo, ko bo konec, ko bo dovoljeno zbiranje, za razliko od levičarjev, mi spoštujemo zakonodajo, pa protest, oziroma to ni protest, ampak zbor v podporo vladi, dajmo pokazati tem parim zanesenjakom, kolesarjem, karkoli že so, da so v veliki manjšini. Toliko za uvod. Zdaj, danes bo moj gost Sebastijan Jeretič. Sebastijan, pozdravljen. Lep pozdrav. Evo, zdaj le jaz še neki stvari svojih moram obdelati, potem pa bom pričakoval že tvoj kratek komentar. Zdaj, drage gledalke, dragi gledalci, hvala, ker me gledate. Ne maram butlov na Twitterju in urednik afna nova24tv.si. Hvala za podporo, za pohvale, za ideje in tako naprej. Hvala levičarjem, ker me kritizirate, ker to pomeni, da gledate. Glejte me še naprej. Uživam v vaših komentarjih. Dokazujete, da imam res razlog, da vas ne maram. Govorim o Twitterju, seveda. Zdaj pa tako. Moji najljubši intelektualci, Matjaž Nemec, Maša Kociper, Jerca Korče, Klub se širi, Luka Mesec. Luka Mesec je presegel samega sebe, spet je v fotofinišu za najboljšega intelektualca z Mašo in Matjažom. Namreč tvitnil je, maske so šele začetek, je vlada porabila 81 milijonov evrov za študentsko delo v klicnem centru. Luka Mesec, baje, da ekonomija pa to ni šla, ampak lejte, bom tako razložil. Če je številka pa ena recimo, pa tri nule, odzadi je to tisoč, to ni milijon, milijon ima šest nul. Ne? Namreč iz razpredelnice, ki jo je sam objavil, je razvidno, da je šlo za 81 tisoč evrov. Ne 81 milijonov. Jaz vem, da levičarjem to čisto vse en, ker pa če ni njihov denar, sam več, čim več ga je, tem bolje je. Ampak še enkrat, Luka Mesec, počasi bom povedal, da boste tudi vi razumel. Tri nule za številko, to je tisoč. To mislim, da je bil četrti razred, peti. Ne vem, se ti spomniš, Sebastijan. So moji otroci že starejši, tako ja, da so že zdavnaj šli čez te številke. Ja. No, v glavnem, milijon ima pa šest nul. Ne? Tako da zdaj tudi Jože P. Damjan, ne? On tudi znani ekonomist, se je pridružil listi Marjana Šarca in začel pisati program Marjanu Šarcu. To je komedija že v stavku, ki sem ga povedal. LMŠ nima programa in ga nikoli ni imel, ne vem, zakaj ga imajo zdaj, ker je Šarec govoril, nič ne bom obljubil, ker pol moram tudi kaj narediti. Ne? Ampak imata pa skupno točko. Marjan Šarec, svetovni prvak v metu puške v koruzo, Jože P. Damjan, to ste gledalci verjetno že pozabili, pa minister, v Janševi vladi je bil on minister, lahko verjamete, v Janševi vladi je bil minister, najbolj znan je potem, da je na ministrstvo prinesel un ročni fuzbal, ali kako se temu reče, in odstopil po parih dneh. Ne vem, ker je pač logično, da je odstopil, namreč Janša je en zelo zoprn predsednik vlade. On od ministrov zahteva, da delajo. Ne? In Jože P. Damjan je postal minister, rekel, ministri so gospodje, prišel v kabinet, na prvi seji vlade, Janša zahteva od njega, da dela in odstopil. Sebastijan, zdaj, če greva hitro tole, kar sem povedal, Jože P. Damjan piše program Marjanu Šarcu. Ne? Mislim, komedije se piše same.
da bom rekel tako, pozitivni učinek je transparentnost. Jožep Damen velja za enega najbolj radikalno levega ekonomista danes, od tistih časov mlado ekonomista neoliberalnega tipa je postal radikalno levi ekonomist in s tem dejanjem je dejansko tudi LMŠ tudi javno pokazala, da se je pomaknila v levi kot. Kajti LMŠ je od tiste sredinske stranke, kot je nastopila na volitvah, v parlamentu delovala vse bolj radikalno levo in od nastopa vlade Janeza Janše lahko opazimo še dodatno radikalizacijo v parlamentu in angažma Jožepa Damjana za pisanje njihovega programa dejansko transparentno pokaže to umestitev v trdo levi kot, kjer so zdaj vse tri stranke, torej Levica, LMŠ in SD. Tukaj je mogoče SAP, ki ima sicer tudi radikalno-socialistični program, kar smo videli na področju šolstva, zdravstva in tako naprej, ki mogoče vsake toliko še pokaže neko, ne morem reči, napol konstruktivno, sredinsko, ali pa tudi ko kritizira na nek drugačen način kot te tri radikalne stranke in ne morem reči konstruktivna opozicija nacionalne stranke Zmaga Jelinčiča. Tako da v tistem radikalno levem kotu je zdaj izjemna gužva, kjer se vidi torej in po nastopu in po idejah z sodelovanjem LMŠ-ja in Jožepa Damjana je pa to postalo še izjemno transparentno. Ja, Levica se krepi, zdaj, krepi se po številu poslancev, prostor za ekstremno levico je pa majhen. Majhen in je gneča v tistem kotu, s tem pa seveda puščajo popolnoma prazno sredino. Ne? In to je napaka, ki jo levi pol večkrat naredi in jo pol skuša kompenzirati tik pred volitvami z nekim novim obrazom že zadnjih 10-12 let. Ja, levičari, previdno, ne? Urbanizacija se bliža, lejte, na naslednjih volitvah bo Janša zmagal 50+, če bote tok prostora na sredini pustili. Dejte razmišljati, ne vsi tišati na eno stran, čeprav je tam podpora globoke države, ampak v redu, že vete, zakaj tišite tam. Zdaj imamo še eno zadevo, kolesarji. Ne? To zdaj postal en tako zelo popularen šport v Sloveniji, pa ne zaradi Rogle, ki ima dobre rezultate na turu, ampak zdaj to v petkih kolesarimo. Ne? Kolesarjo poslanci, kolesarjo bivši sekretari za državno varnost in tako naprej. Ne? Kolesari, Jaša je nul, on vabi prostovoljce, mislim, jaz to ne razumem, spontani protesti, to je prvo treba vedeti, ne, to ni nič organiziranega, za petek se iščejo prostovoljke in prostovoljci, ki bi bili pripravljeni prispevati nekaj več ur čez dan, da bi ojačali in nadgradili petkove proteste. Vse spontano, demo se spontano organizirati in gremo na proteste. Zdaj, Jaša je nul ni kar eden. Ne? Jaša je nul, je sin Hinka je nula. Njegova partnerka je Joška Hegler. Ne, to niso kar eni. Če ne vete, Hinko Jenull je vrhovni državni tožilec, ne, in zdaj na teh protestih vidimo, ne, ubi Janšo, mimo grede, državno tožilstvo je zavrnilo, ali zavrglo, zdaj nisem natančno pogledal, ovadbo zoper gospoda Tomšiča, ki se je na teh protestih ob nastajanju vlade drl, ubi Janšo in tako naprej. In so ocenili, da tukaj ni nobene nič spornega, da to ni kaznivega dejanja, pozivana k nasilju in tako naprej. Ne? Eden od organizatorjev teh protestov je Jaša Jenull, tudi sin vrhovnega tožilca, Joška Hegler, ne, če ste pozabili, direktorca občine Ljubljana, Jankovičeva, zapletena tudi v, mislim, NPU je nekaj preiskoval, pa tako je bila zelo prijazna na občini, so imeli radi zaposleni, ne, v narekovajih. Ampak katastrofa, ne? No, tukaj je bil pa narejen korak nazaj v transparentnosti. Ne? Če je na prvem protestu bilo še precej celo poslancev z leve, so potem kmalo videli, da to mogoče ni najbolj produktivno za njih in so naslednjič jih sami zaprosili, naj se poslanci raj držijo stran in dovolijo civilni družbi, da nastopa. Zdaj, po vsej Evropi se tudi dogajajo takšni in drugačni protesti, glede na število, pa ga ni seveda za podcenjevati. Tudi ali je 5, 10 ali kolikorkoli tisoč ali pa 100 po kakšnih mestih ni za podcenjevati. Tlele gre spet za določen del političnega prostora, ki je nekako zvest svoji resnici in ne pristaja na kakršenkoli dialog z drugim delom političnega prostora. Tle problematično tudi z vidika seveda spoštovanja zakona, kajti še vedno uradno traje
epidemija, ampak dajmo reči, da tudi to lahko spregledamo malo skozi prste, čeprav ni najbolj pametno. Bistveno je pa to, bolj kot prisotnost teh nekaj 5 ali 10 tisoč ljudi na ulicah, ki pač izražajo svojo legitimno politično voljo, bolj je problematično, kako mediji pumpajo to sceno. Jaz imam zdaj veliko prijateljic, prijateljev, ki delajo po ministrstvih, ki pravijo, delajo od jutra do večera, pa ne samo tisti, ki so prišli v kabinet po politični liniji zdaj, ampak so angažirali velik del birokratskega aparata. Del birokratskega aparata seveda sabotira kot običajno, ampak dejansko delajo na ukrepih, vidijo, da je pred nami gospodarska kataklizma, in jim seveda ni vseeno, ko potem pa vidijo njihove tudi prijatelje kake, ki na ulici protestirajo zaradi tega, ker so v medijih videli, da vlada dela vse narobe, da je bilo z nabavo medicinske opreme vse narobe, seveda mediji ne prikažejo, kaj se v drugih državah dogaja. Ogromno je bilo manipulacije ravno pri temi nabave medicinske opreme. Skratka, velik del ljudi v državi dela dan in noč v državni upravi, v zasebnih podjetjih, da bi se lahko soočili s krizo, ki je globalna, in niso ravno zadovoljni, da ta del javnosti potem na tak način kolesari in protestira in s tem dejansko sabotira vse poskuse, da bi se Slovenija kolikor toliko normalno soočila z gospodarsko krizo, ki je pred nami. Ja, zdaj tako, jaz proti protestom nimam nič, naj ljudje protestirajo, izražajo svoje nestrinje s čemerkoli, zaradi mene lahko proti jagodam, črvom, proti politiki nogometne zveze. To je, smo šli 91. leta v demokracijo in to je ena od temeljnih ustavnih pravic, da ljudje protestirajo. Zdaj, problem je na tem, da na teh protestih praviloma vidimo pozive smrt janšizmu, da recimo ta konkreten primer ubi Janšo, kjer je bilo, policija oceni kot s tem ni nič narobe, ne vidimo tudi mainstream medijev, ne vidimo teh velikih zaščitnikov ali pa borcev proti sovražnemu govoru, zdaj ne vem, če si pozabil, si v gost teh na najbolj sovražni televiziji, najbolj širimo sovražni govor. Zagotavljam vam lahko, da nobena naša spletna objava, nobena televizija, nismo nikogar pozivali k smrti, če so gledalci celo kličali, smo opozarjali, da ne, ker je to neprimerno. Ne? Zdaj pa imamo pa primer, ko je res problematičen, ne? Pa se nič ne zgodi, jaz nisem videl, da bi se oglasil kdo od teh velikih zaščitnikov oziroma borcev proti sovražnemu govoru. Ne? Nihče, se pravi, mediji seveda so precej nagnjeni, naklonjeni nasprotovanju vladi. To se recimo vidi zdaj tudi en primer na Pop TV-ju pred kakimi 10 dnevi. Pop TV se je nekoč hvalil, da ima rubriko dejstva, da preveri dejstva in kaj se je zgodilo? V eni od oddaj sta se dva poslanca drug drugega praktično obteževala, da lažeta. Poslanec Robert Pavšič iz Liste Marjana Šarca je dejal, da je vlada, ko je nastopila, prekinila tiste postopke nabave medicinske opreme, ki so že potekali po zavodih in jih prevzela na blagovne rezerve za to, da je lahko mešetarila. Poslanec SMC Gregor Perič je rekel, da to ni res, da so vsi postopki tekli dalje in končali smo na temu, kdo laže. Zdaj, Pop TV v preteklosti bi recimo že zaradi gledanosti naslednji dan preveril, kdo laže in kdo ne, in postavil enega od poslancev na laž, pa tega ni storil. Jaz mislim, da tudi zaradi tega, ker dejansko po informacijah, ki jih imam in ki jih nihče ni zanikal na Twitterju, tudi LMŠ sam ne, je lagal Robert Pavšič. Zaradi tega, ker so dejansko vsi postopki tekli naprej. Jaz mislim, da če bi se ugotovilo, da je lagal Gregor Perič, bi naslednji dan imeli prispevek o tem, da je vladni koalicijski poslanec lagal. V tem primeru pa mediji ni prikazal, da je opozicijski poslanec lagal in po krivem obtožil vlado nečesa. Sicer je ta isti poslanec tudi v parlamentu prihajal z nekimi čudnimi zadevami vezano na te nabave, ne, ko je rekel, da je dejansko država prek Gene Planeta kupila ventilatorje, ki jih je Kitajska zastonj dala Sloveniji, neke podobne nebuloze, s katerimi je hodil. Ne. Skratka, mediji so seveda tukaj precej ostro protivladni, dosti bolj, kot so bili proti katerikoli vladi doslej. Ja, zakaj je temu tako? Zakaj, recimo, RTV Slovenija,
ki je plačana iz našega denarja, 2200 zaposlenih, tako se mi zdi najbolj navijaška za opozicijo oziroma proti tej vladi. Pop TV, komercialna televizija, tudi, ampak recimo, da za eno stopnjo manj kot nacionalka. Kje je zdaj ta motiv, da dejansko, recimo zdaj, ko gledamo poročila, ko gledamo Odmeve, ko gledamo Dnevnik, zelo težko in gre iz ust, da je vlada kaj dobro naredila. Ne? Jaz mislim, da gre tle enostavno za osebno sovraštvo teh ljudi. Ne? Recimo, eden najbolj bizarnih zapisov na Facebooku zadnje tedne je bil zapis novinarke Eugenije Carl, ki se je pritoževala, da je klicala po vseh bolnicah po Sloveniji in da ne more dobiti enega samega zdravnika, ki bi povedal kaj slabega o teh ventilatorjih, ki so jih recimo osporavali. In je šla to na Facebook celo napisati, s tem, da namesto bi rekla, mogoče pa očitno ni nič narobe z njimi, je celo napisala, da je očitno politika tako pritisnila na vse zdravnike, da se vsi, da celo tisti, ki so ji včasih vse povedali, zdaj raj vržejo telefon dol. Tako da mislim, da gre dejansko za čisto osebno, čustveno reakcijo teh novinarjev, ki so seveda izjemno angažirani in ki se bojijo, da ob nekih spremembah, ki se bodo dogajali v prihodnjih letih, ne bodo več mogli početi tega, kar počnejo vsa ta leta. Tako da gre za osebno sovraštvo, ker tu neke racionalne razlage za kaj takega ne more biti, ker v končni fazi dejstva so tudi določena dejstva, ki se jih da enostavno preveriti. Ne, ker so stvar številk, postopkov, dokumentov in tega ne storijo. Jaz razumem, da je včasih lahko interpretacija malo nagnjena v eno ali drugo smer. Ampak so stvari, ki so čisto faktografske. In lagati na faktografskih zadevah danes, ko dejansko lahko vsakdo preveri neko zadevo na spletu, vse sam, če pogledamo, kaj se dogaja na Twitterju, na Facebooku, kjer se potem opozarja medije, da so lagali, da ni res, se dostavlja dokumente, sami ljudje dostavijo dokumente, torej da se da na spletu pogledati, preveriti. Ravno ta primer recimo Roberta Pavšiča. Cel kup ljudi je reklo, pa se je na spletni strani UKC-a se vidi, da postopke še dalje potekajo. Se je vse transparentno, javno, kako lahko medij ostane pri tej laži in ne odreagira na njo. Ja, mogoče pa ne samo zato, da se jim bo kaj zgodilo, kaj pa, če bojo mogli začeti tako resno delati, ne? To tudi ni kar tako, ne? Zdaj si navajen en prispevek na teden narediti, recimo to raziskovalno novinarko Slovenko leta, to eno najbolj raziskovalnih, jaz mislim, da to je superlativ za novinarja, ne? Ona je solato raziskala, o tem sem že govoril, ona je se poglobila v solato, ona je ugotovila, da se iz Italije v Slovenijo uvaža solata in bila Slovenka leta. Zdaj, kaj, če bo recimo ona mogla vsak dan en prispevek narediti, ne? Zdaj, to ni kar tako, ne? Jaz ne rad govorim o Eugeniji Carl, ker sem imel preveč osebnih problemov z njolom, ampak dejansko to raziskovanje, ne? Torej, kako je ona sploh ugotovila, da so iz Trsta uvažale radič, tako da se je v službi pohvalila, kako dober radič je kupila od Branju, ki ji je nekdo pač povedal, gled, to je radič iz Trsta. Ne? Ampak dejansko tudi tisti radič prihaja od Trst, tudi dejansko od kakih slovenskih pridelovalcev, ki pač prodajo to prek nekega centralnega dela, zato da gre potem recimo na stojnice. Ona je to temeljito raziskala. Ona je to temeljito raziskala, se postavila na mejo, posnela, ne? In to je bila recimo, to je bil eden redkih primerov, ker je imela dejansko prav. Ne? Bilo je cel kup stvari, ki jih je prikazovala v medijih, ki naj bi jih odkrila, pa so dejansko bili napačni. Ne? Ampak kot sem rekel, govorim preveč o Eugeniji Carl, ker sem imel res preveč osebnih. Jaz se bom še naprej, Eugenija Carl solato obvlada, to je res in tudi to borbo s solatom, to bi pomajen kak filmski sklad mogel financirati, to mogel biti en epski film borbe Eugenije Carl solato, ampak gremo naprej. Zdaj, vemo, da zdaj le že kar nekaj časa beremo v medijih, opozicija pravi, ta vlada brezkompromisno kadruje, menja vse strokovnjake z nekimi političnimi kadri in celo LMŠ, ne, to je ta stranka, ki je bila nedavno na oblasti, pa se njihov predsednik odločil, da ne bo se več šel, pobegnil, pustil državo v kaosu in bežal, je sklicala, zahtevo je dala za izredno sejo odbora za notranjo politiko, kjer so pač očitali to silno kadrovanje, represijo. Tudi na teh protestih slišimo, da so prevzeli policijo, da je diktatura, da je v konec svobode govora. In Aleš Hojs, minister za notranje zadeve, je podal eno, to moramo v celoti, sem pustil nekoliko daljše, ne,
katere ljudi je zamenjala Janševa vlada. Dajmo to pogledati. Torej, če gremo kronološko, je 20.9.2018 funkcijo kriminalistične policije 2018, torej prevzel gospod Boštjan Lindav. Njegov predhodnik, gospod Boštjan Branko Japelj, je bil z tega mesta formalno sicer nerazrešen, poslan na nek twinning projekt v Srbijo, ampak dejstvo je, da smo s tem dnem dobili novega šefa kriminalistične policije. 27.9.2018 je Šarčeva vlada zamenjala direktorja Sove, razrešila je gospoda Zorana Klemenčiča. Za novega direktorja je imenovala Rajka Kozmelja. 4.10.2018 Šarčeva vlada razreši generalnega direktorja policije Simona Veličkega. S 5. oktobrom 2018 je završilko dolžnosti imenovala gospo Tatjano Bobnar. 11.10.2018 vlada Marjana Šarca razreši generalnega direktorja obveščevalno-varnostne službe Ministrstva za obrambo gospoda Franca Trbovška. Za novega generalnega direktorja za obdobje 5 let imenuje Dejana Matijeviča. 27.11.2018 vlada Marjana Šarca z mesta načelnika generalnega štaba, generalštaba Slovenske vojske razreši Alena Gederja. Na to mesto imenuje Alenko Ermenc. S 1.6.2019 vodenje nacionalnega urada prevzame Darko Muženič. Imenovala ga je, oziroma imenovan je bil pod vladavino gospoda Marjana Šarca. Ja, zdaj, danes poslušamo. Janševa vlada brezkompromisno kadruje, menja vse, tako kot bi bilo to nekaj katastrofalnega. Ne? Ko je Marjan Šarec menjal te ljudi, ni bilo nobenih protestov, mediji niso o tem govorili, celo nek intervju se ga spomnim, če hočeš delati, moraš imeti svoje ljudi. Ker je v bistvu res, ne? Ampak mora biti res tudi za Janšo, ali ne? Točno tako. Torej, čisto vsaka vlada zamenja določene ljudi. Slovenija, mislim, da ima celo zelo konzervativen sistem, kar se tega. Imamo zelo močen ta sistem neke uradniške avtonomije in je, se ne more niti poseči pregloboko v kakem ministrstva. Sploh pa imamo še celo določene agencije, zavode in druge organe, ki sicer sodijo, bom rekel, sodijo v odgovornost nekega ministra, pa minister praktično nima niti besede pri tem, kako ti organi delujejo, tako da kar se tiče političnih menjav oziroma politično-strokovnih menjav, je tukaj Slovenija tudi mednarodno primerjalno zelo konzervativna. In nove vlade, ko pridejo, imajo zelo malo manevrskega prostora in menjajo precej manj ljudi, kot se to dogaja po vseh normalnih demokracijah po svetu. Popolnoma običajno je, da ko pride nova ekipa, imenuje druge ljudi, s katerimi bo lažje delala. Jasno je, da mora biti pogoj, da izpolnjuje in zakonske in vse druge pogoje, kar se tiče kompetenc, ampak en bistvenih elementov poleg kompetenc je seveda tudi zaupanje, pa ne samo zaupanje, tudi nekako podoben pogled na razvoj nekega področja. Pri nas se celo preveč dogaja, da imajo ministri vezane roke, ker jih ljudje na pomembnih položajih v njihovih sistemih bremzejo, ker imajo seveda popolnoma drugačen pogled na politiko nekega področja in so zato potem velike težave, kjer imajo ministri seveda požrejo vse negativno v javnosti, ker ne uspejo premakniti nekega vprašanja. Ljudje so pa na nekih položajih po 10, tudi 20 let, ker so praktično nedotakljivi. Tako da, kar se tiče teh menjav, vsakič znova pravim. Gremo primer po primer. Ali je novo imenovani kompetenten ali ni. To, da ima recimo nek dodatek neke strankarske simpatije v to ali drugo stran ali pa osebnega prijateljstva z nekom, je sekundarno. Prva stvar je, ali je kompetenten, ali izpolnjuje pogoje
za nek položaj. In mislim, da je treba tudi tukaj biti pošten do vseh vlad in imeti res enake vatle tudi pri ocenjevanju kadrovskih menjav. In jaz celo mislim, da iz mandata v mandat je teh menjav vse manj, ker pomeni, da se ta nek avtonomen sistem administracije je le ustalil, okrepil in da se menjajo res samo tisti ključni ljudje, ki so pomembni ne za vodenje nekih konkretnih primerov, ampak za izvajanje politike, za izvajanje posameznih usmeritev, ki seveda ne morejo biti samo zakonsko določene, ampak gre tudi za neke mehke politike. Recimo navodilo neki inšpekciji, da za neke malenkostne zadeve, kjer, ne vem, babico, ki proda ščepec peteršilja, opalijo z 3000 evri kazni, imate v zakonu možnost dati opomin, bodite človeški, življenjski, normalni. Ne, to je recimo neka mehka politična usmeritev. In če imaš človeka, ki kako tako zadevo zavrača, je seveda težko voditi politiko. Tako da je tudi tukaj treba biti pošten in povedati, da je bilo menjal celo manj kot v kakem drugem mandatu. Zdaj, jaz osebno mislim, da jih je bilo bistveno premalo, ampak razumljivo, ker se je ta vlada ukvarjala predvsem z reševanjem epidemije. Če bilo po moje, bi to pospravili bolj temeljito, ne, ker ne gre samo za to, da zdaj nekako se ustvari vtis, ko je leva vlada, pride sam sposobni gor, ko je pa desna, pa se politično kadruje. Ne. Zdaj, realni moramo biti, zmeri gre za politično kadrovanje. Najožji sodelavci ministra so tudi politično kompatibilni z ministrom. To je normalno. Ne. Ne more biti drugače, ker če bo drugače, res ne vem, pol bojo birokrati vodili to državo, že zdaj jo preveč vodijo in zato imamo tudi ogromno problemov. Jaz zdaj upam, vlada Janeza Janša, zdaj bom mal bote zadihal, dejte popucati tisto, kar je nesposobno, pa tisto, kar noče slediti navodilom. Ne, ne gre samo za neka minorna navodila, gre za usmeritev. Dokler je ta usmeritev splošna, se pravi, tako, ne reče, vezana na nek konkreten primer. Ne reče se kaznuje ali pa preiskuje Janeza, ampak poudarek damo recimo na bančni kriminal. To recimo minister za notranje zadeve ima pravico policiji reči, veliko pozornost dajte bančnemu kriminalu, zato ker v 30-ih letih, kar imamo državo, še en bančnik pa ob milijardah, ki smo jih vrgli v te banke, ni niti procesiran, kaj šele obsojen. Točno tako. Zdaj gremo, dragi gledalke, dragi gledalci, kratki oglasi, po oglasih se vrnemo, šli bomo naprej, minister Hojs je kar nekaj dobrih stvari povedal, tudi spomnite se tiste afere Žan Mahnič pa Bobnarjeva pa njena prihodnost, ali so policaji gledali v kartoteke poslancev, ali je bila preiskava iranskega pranja denarja res temeljita, ali je mogoče zaključila kar tako na počes en administratorka in kriminalist tega sploh ni vedel. Pogledali bomo, kako dnevnik konstantno menja vlado in napoveduje krizo koalicije in pa za konec pa poslastica, ne, ocena Miše Molk, legendarne televizijske voditeljice. To ste že pozabili, ampak si je vredno še enkrat pogledati, kako zelo sposoben je Marjan Šarec. Bo je, da zna brat. No, po glasih. Dragi gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni nazaj v oddaji Kdo vam laže. Moj nocojšnji gost je Sebastian Jeretič. Sebastian, preden greva naprej, ne, z Hojsom in s temi njegovimi navedbami, ne more mimo Gregorja Židana, ne, fuzbaler. Mislim, to, če človek nogometaš je navajen prestopov iz kluba v klub, ne, očitno nogometašem to ostane v krvi in zdaj je na trgu, ne vem, če je prestopni rok, to ne vem, kdaj je, ampak očitno to gre in za dober denar, kot je rekla Janja Sluga, to jo bomo slišali kasneje, ne? Gre za sansko ponudbo, ja. No, meni se zdi tukaj najbolj bizarno, da recimo ni bil on sploh prisoten na tiskovni konferenci, na kateri je SD povedal, da je prestopil k njim. Ne? To nisem še videl recimo prestopa, kjer se prestopnik ne bi pojavil pred kamerami, da tudi nekaj pove. Ne? Dajmo reči, če pustimo gospoda Pucka in tiste čase, jaz se spomnim v času prve Janševe vlade, najbolj pomemben moment nekako razvoja socialnih demokratov je bil prestop štirih lastovk, ne, z bivšim predsednikom vlade Tonetom Ropom takrat na čelu. Iz tega je seveda stranka naredila velik spektakel, ker je to za stranko bilo pomembno, da se pokaže, kako raste, kako drugi prihajajo in mi je to bilo nek mogoče malo bizaran detalj.
Jaz popolnoma verjamem gospe Sluga, da prihaja do takih ponudb, ker čujem tudi na drugi strani, da se veliko poslancev, torej SMC-a koalicije, napada z različnimi ponudbami, da se seveda pogovarjajo o tem. In jaz zdaj samo upam, da so te poslanci tako korektni, da tudi svojim kolegom povejo, da se pogovarjajo. Ker včasih grejo lahko na pogovor, če ne drugega, da čujejo. Takšna je ponudba. Židan seveda ni povedal. Jaz upam, da so drugi vsaj toliko korektni do svojih kolegov, ker v končni fazi razumem. Lahko sprejmem celo odločitev nekoga, da se ne strinja več s tem, ali pa da so zanj pritiski premočni. Mislim pa, da je vsaj do kolegov pošteno, da se z njimi o tem nekako pogovorijo. Ja, zdaj, ko smo že začela to temo, dajmo pogledati izjavo Janje Sluga, ki je zelo zanimiva in mislim, da zrela za policijsko preiskavo. Ni navajal nekih političnih razlogov, pač pa je omenjal samo sanjsko ponudbo, ki je pač ne more zavrniti. Ja, to je pa zdaj že nevarno. Ne? To pa že meji na kriminal. Ta izjava, in jaz verjamem, da je resnična, ker glede na to, da je Gregor Židan fuzbaler, verjamem, da se je pohvalil, da je dobil dobro ponudbo. Ne? Sej, to so v slačilnicah, pa tako so navajeni, zdaj ne vem, kje se je to hvalil, ampak gotovo pred kolegi. Ne? Ni šlo za politične razloge, ampak šlo je za ponudbo, ki jo ne moreš zavrniti. Ne? Če razumemo politične razloge, ok, lahko rečemo, ni prav, so voljivci nekaj drugega volj, ampak ta del pa bi mogel NPU že delati. Ne? Zagotovo. Torej, lažje spoštujemo še en prestop, recimo Janija Möderndorferja, za katerega je bilo popolnoma jasno. In je že tudi v štartu povedal, da on enostavno ne more sprejeti vstopa v koalicijo Janeza Janše in to lahko, recimo, spoštujemo. V tem primeru pa je popolnoma jasno, da gre za konkretni, ali so to finančni interesi, ali je to obljuba neke službe, posle v bodoče ali kaj podobnega. In jaz mislim, da, koliko razumem, tudi na druge poslance štartajo predvsem z ekonomsko-socialnimi razlogi. Ne? Ker poskusili so najprej z ideološkimi, poskusili so s protesti še pred glasovanjem o novi vladi, z močnimi pritiski na poslance, predvsem Desusa in SMC-ja, z obtožbami, da gre za izdajalce, pri čemer najbolj bizarno je bilo obtoževati recimo Zdravka Počivavška, ki se je že takoj po volitvah znotraj stranke zauzel, da grejo raje v koalicijo z Janezom Janšo kot z Marjanom Šarcem in je bil celo zaradi tega nekako deležen kritik in tudi označen kot desno krilo recimo SMC. Torej, najprej so poskusili z ideološkimi napadi, nadaljevali z njimi tudi medijsko in ker očitno ti niso delovali, so pa zdaj prišli že na polje političnega kriminala. Ja, in tukaj bi bilo po moji oceni edino normalno ene 15 minut ali pa rečemo 24 ur po tej izjavi vodje poslanske skupine SMC, javni izjavi, hišne preiskave, kakšna aretacija in tako naprej. Ne, se to se ve, kaj se dogaja. Ne, to ni tako. Zdaj, da se že nekaj časa... Resen pogovor z njo, ne, strani kriminalistov, da jim pove, da jih usmeri, kako in kaj. In seveda pogovor tudi z gospodom Židanom. Če ne drugo ne pojasni, kaj je to mislil sansko ponudbo, ne? Mogoče pa obet neke politične karijere, ne? Pa da čujemo, ali mu je SD ponudil, ne vem, politično prihodnost ali kaj. Ne? Ja, recimo, da bi se na to izgovoril. Ja. Če bi šel v LMŠ, zagotovo ne bi se mogel na to izgovoriti, ker tam je pristopil Jani Möderndorfer in ko, tam, kjer gre Jani, tam ne, trava ne raste, nekako tako so rekli. Zdaj, vse stranke, ki jih je zamenil, od njih ni ostalo nič. Ne? Zdaj je pokopal SMC v nulo, zdaj tako, da Marjan Šarec je gotov, bi rekli, ne? V Mariboru gotov, čist, Janija ima noter in to je zagotovo začetek konca, vsaj glede na izkušnje in izkušnje so jasne. Ampak greva naprej na Aleša Hojsa. Poglejmo naslednjo izjavo. Navedbe policije, gre seveda za pranje milijardnega denarja v NLB, ne? Da ne bo pomote, da boste vedeli, za kaj gre. Navedbe policije, da v konkretni zadevi ni ugotovila razlogov za sum, zaradi česar tudi ni obveščala državnega tožilstva, ni mogoče potrditi. Tem potrditvam ni mogoče potrditi. Torej, tega ni napisala vlada Janeza Janše ali pa kdo iz tega kroga, ampak je napisal nadzor policije v letu 2017, torej Ministrstvo za notranje zadeve pri nadzoru policije. Nadaljna ugotovitev.
Navedba policije, da je zbrala obvestila na podlagi določil takratnega veljavnega zakona o policiji, ne držijo. Seveda, za vsako tako navedbo je obširen eno ali pa dvostranska obrazložitev. Ampak mislim, da je prav, da poslanci veste saj to, kaj so bile ugotovitve. Naslednja ugotovitev. Policija je ravnala v nasprotju za določbo 10. odstavka 148. člena zakona o kazenskem postopku, saj državnemu tožilstvu ni poslala poročila, čeprav je izvajala pooblastila po 148. členu ZKP-ja. Naslednja ugotovitev. Policija pri reševanju obravnavi zadeve ni ravnala v skladu s 24. členom navodila za upravljanje z dokumentarnim gradivom v Ministrstvu za notranje zadeve Republike Slovenije. Torej, jaz ne bom bral vseh teh ugotovitev notranjega nadzora nad delom policije. Še enkrat ponavljam, seveda to lahko dobite, brez kakršnegakoli problema. Mislim pa, da je zelo zanimiv odstavek, ki ga pa moram prebrati, ki pa seveda ne leti na vas, na poslance, ampak leti na samo delo policije. Bo pa to seveda za državljane zelo poučno ali pa, bi rekel, zelo razumljivo, ker je napisano zelo preprosto. Predmetno zadevo je policija formalno rešila 6.1.2012, ko je bila le ta premeščena iz zbirke nerešenih zadev v tekočo zbirko, kar je razvidno iz računalniške evidence v zavihku posegi v zadevi. Iz zavihka izhaja, pozor, izhaja, da je zadevo rešila administratorka, medtem, ko je iz ovoja zadeve razvidno, da kriminalist, ki je zadevo reševal, na ovoj ni napisal datuma rešitve in obkrožil roka hrambe ter se podpisal. Ja, to so pa zelo resne stvari. Zelo resne stvari. Zdaj pa za gledalke in gledalce, če so pozabili, minister je govoril o pranju iranskega denarja, $1 milijardo, ki je šlo čez NLB. O tem smo na naši televiziji, na našem spletu opozarjali, opozicija opozarjala, da je šlo za izjemen kriminal, vse narobe, vlada, tukaj se mi zdi, je pa eno je to, da je več kot očitno policija to dala pod preprogo. Kar je pa še huje, ne, da je vlada, takrat še Mira Cerarja, v skoraj isti sestavi, kot je zdaj z dodatkom, ki je bila potem z Marjan Šarcem, se pravi, naredila nadzor, ugotovila nepravilnosti, te, ki smo slišali, uno, da bi pa res morale glave leteti, in odpreti primer še enkrat, javnost s tem ni bila seznanjena, sankcij nobenim, to je bilo pospravljen pod preprogo. Administratorka je samo upisala zadeve, je konec, kriminalist ni delo, policija kršla, ne vem, zdaj ne znam ponoviti, kaj vse, niso preiskali, niso, v glavnem, vse narobe, kar se da narobe, milijardi denarja, ne samo, da je to problem NLB, ampak tudi Slovenije v svetu, ne? Jaz sem bil najbolj zgrožen ravno na tem, da je šele minister Hojs dejansko pokazal dokumente, ki so uradni dokumenti notranjega nadzora in da to ni prej prišlo v javnost. V času Cererjeve ali Šarčeve vlade se mi zdi res noro, ker slovenski mediji očitno dobivajo vse žive papirje, ne samo od policije, ampak od vseh organov in sem bil zgrožen, da je on bil prvi, ki je dejansko pokazal te dokumente. Zdaj jaz razumem, da je lahko del javnosti še vedno skeptičen, ker je o tem govoril recimo gospod Anže Logar, ki je viden politik SDS-a in so potem nekako skeptični. Ampak to, kar se pa meni zdi recimo največja garancija, da je tle bilo dejansko nekaj narobe, je stališče Rada Pezdirja. Jaz štejem Rada Pezdirja kot nekoga, ki dobro pretehta, kaj javno izreče in ki stoji za tem, kar izreče, in ki mu je nemogoče očitati politično motivirane, ker prej bi rekel, da se mu politika gnusi, kot da bi lahko bil politično motiviran za neko zadevo in mogoče tisti, ki še malo dvomijo v javnosti, da je bilo tukaj nekaj narobe, imajo na eni strani Rada Pezdirja, na drugi strani pa dokumente, ki jih je razkril gospod Hojs iz časov, ko je leva vlada nadzirala
dejansko policijo. In očitno bo treba nadaljevati s to zgodbo, ker enostavno ne more ostati na tem, da tam ni noben, da sploh ni šlo za pranje, da je to izmišljena afera, spolitizirana afera. Jaz mislim, da so to stvari, ki so za razčistiti in očitno ni bila dovolj parlamentarna preiskovalna komisija, niso bili dovolj vsi postopki uradni, ki so bili sproženi in tudi ta notranji nadzor nekako ni bil dovolj. Tako da mislim, upam, da bo gospod Hojs zahteval nadaljevanje te zgodbe in razkril, kaj se je dejansko dogajalo v postopku ugotavljanja, ali je kaj narobe ali ne. In kako je možno, da zgodba take razsežnosti ne dobi uradnega epiloga in tudi, da je uspelo vse te dokumente, ki jih je tam našteval, držati v tajnosti. V Sloveniji, v kateri čisto vsak dokument pride v medije, še posebej pa dokument take razsežnosti. Ja, zaskrbljujoče, očitno je nekaj veliko je gnilega v tej naši državi, ampak mene ne skrbi, ker imamo Eriko Žnidaršič, ki bo pripravila tarčo na to temo v četrtek, zagotovo njene raziskovalne ekipe raziskujejo, potegnile bodo ven vsa poročanja Nove 24 TV. Jaz bom gost, pa Miro Petek bo gost, ki je v tem pisu in bomo razkrinkali to barabo, to mafijo, ki je prala denar. Gost bo tudi Miki Miška, Jaka Racman in ne vem kdo, Chuck Norris, ki bodo pač povedali, kako so nakazovali denar. Ne bo se to zgodilo, garantiram, tarče na to temo ne bo, kot je tudi v preteklosti ni bilo in ta afera bo šla pod preprogo. Edino upanje, ki mi ostaje, je to, da je pa zdaj en drug minister in to usmeritev pa ima pravico dati minister, raziščite to, odprite primer in raziščite. Ne kakšne ugotovitve imete, ampak to raziščite. Gremo naprej. Afera Žan Mahnič, Bobnarjeva, upogledi v kartoteke oziroma v prekrškovne oziroma mape poslancev. Poglejmo to izjavo ministra Hojsa. Ali mi lahko potrdijo, da je policija upogledovala v mape bodi si poslancev, bodi si predstavnikov vlade oziroma kogarkoli drugega? Nisem spraševal, katere mape, nisem spraševal v čigave mape, niti kolikokrat. Želel sem vedeti samo, ali je bilo ali ni bilo upogledovano. Odgovor je bil jasen, upogledi v mape vseh poslancev, ne vem koga, ali pa predstavnikov vlade, strani policije, so bili opravljeni. Ja, dejstvo. Dejstvo. Ne? Bobnarjeva je takrat govorila, da ni res, da je vse v redu, da niso, so gledali in zlorabljali, to je čista zloraba policije, se pravi, nekdo je noter brsku, poklicu, ne vem, Murija, kjergakoli, rekole tale poslanc je napihu, sin njegov je mogoče narkoman in tako naprej. In ga imaš, ne, ni treba mu ponuditi službe, tako ko Židanu ali pa sanjsko ponudbo, ampak lej, ne bo prišlo v javnost. Ne? To so metode nekih drugih časov ali pa nekih drugih držav, ne evropskih, ne demokratičnih, ki so se očitno opravljale. In tle je še poseben dodaten problem, da je gospa Bobnarjeva očitno onemogočila opravljanje dela KNOVS-u. Ker naloga komisije, s katero je gospod Mahnič prišel na ogled, je točno to. Ne? Tudi on ni vprašal, ali ste upogledali v mapo tega in tega, onega in drugega, ampak je dal splošno vprašanje. Ne? Torej nalogo, ki jo ima ta komisija. Tako da zdaj, glede na to, da je gospod Hojs to razkril, pričakujem, da bo sedanji KNOVS opozicijski šel pogledati na policijo, kaj se je dejansko dogajalo, kajti to nalogo ima ta komisija. Ja, ampak zdaj, ko tu v TV prodaj, to še ni vse. Ne? Sledi naprej. Minister za notranje zadeve, pa ne Aleš Hojs, ampak Poklukar, je dobival poročila OKC-ja z imeni in priimki. Poglejmo to. In poglej ga čudo. Ugotovi se, da je nekdanji minister LMŠ-ja dobival neposredno na mail, torej obveščen je bil, o vseh poročilih operativno-komunikacijskih centrov, kjer ni seveda nikakršne anonimizacije, torej tam noter vidite se, kdo je naredil prekršek, kdaj ga je naredil, kdo je naredil samomor, kako je bilo s temi, bi rekel, prekrški oziroma kaznivimi dejanji. In adrema, s katero je
policija obveščala ministra, da je ta, da te papirje dobival, je bila spremenjena 13. marca, torej na dan, ko je zaprisegla nova vlada. Ups, isto. Se pravi, poslanec, državni sekretar, minister, kdorkoli se pelje, ne? To je kot specialni kliping. Ja, se pelje, ga ustavijo na piha, opa, imamo te, ne? Sramota takoj, še huje, tukaj so primeri samomorov, tukaj so neke družinske tragedije in tako naprej, ki res ne morejo iti in minister te pravice nima. In kljub temu, da je Marjan Šarec napisal Hojsu, to so delale že pretekle vlade, še huj, ne? To ni opravičilo, ampak da s tem ni nič narobe. Zdaj pa čist logično razmišljava, če ni nič narobe, zakaj so nehali, ko je prišel nov minister? Ali pa dodamo k temu še to, če bi se to ugotovilo v primeru gospoda Hojsa ali kogarkoli drugega iz sedanje vlade, bi to bil verjetno že mednarodni škandal in opozarjanje Evropske komisije, da se tukaj uvaja diktatura, fašizem in tako naprej. Ne? Spet smo pri teh problemih najprej enakih vatlov in drugič dejansko zlorab nekih sistemov. Lahko dopustimo možnost, da minister nikoli ni zlorabil te kake informacije, ne? Ampak obstaja možnost, da jo je. Torej, obstaja preprosto preveč manevrskega prostora, ki ga minister sploh ne bi smel imeti. Zato pa obstaja ločenost ministrstva in same policije in drugih organov. In zaradi tega se minister ne sme sploh interesirati za neke konkretne primere, kot smo prej ugotavljali, pa dajati navodila za neke konkretne primere, ampak samo usmeritve, ki so vsebinske politične narave. Zdaj, lahko, da ni zlorabil, ampak zdaj, če bi jaz dobival nekaj, kar vem, da ne smem dobivati, bi rekel, nehite to delati, ne? Ne, izgovor, to bi bilo korektno. Da se je to delalo že v preteklih vladah in tako naprej, to je, nima smisla. Gremo naprej še zadnjič, Hojs iz včerajšnjega odbora za notranje zadeve. Vabljen, vezano na ne vem kakšno izdajo, ne, s podpisom ene od kriminalistk, zaposlene v NPU-ju, imena seveda ne bom povedal, in da je zanimivo, da je ta ista kriminalistka podpisana tudi pod preiskavo zoper stranko SDS pred leti, tam, ko so hoteli strežnike zasesti, če se spomnite, na Trstenjakovi, da je ta ista kriminalistka podpisana pod tem, da se zaslišuje magistra Širclja kot nekoč poslanca, danes ministra, in glej si ga zlomka še na nekaj drugih primerih. Ja, gre za vabilo ministru Toninu. Ne? Predvsej, spet vse v kontekstu tega, da se kaže na to, pa jaz si upam trditi, da je temu tako, da se je policija NPU zlorabljala za obračun z politično konkurenco. Ne? To poznamo že prej, recimo na lokalni ravni, ne? Ko so samo konkretni trikotniki, kriminalist, živka sodnica, recimo v primeru Borisa Popoviča, v primeru Franca Kanglerja in tako naprej. Ne? Ko se dejansko, in kaj je potem najbolj nepošteno, da se potem vali, dajmo reči, blato na celotno sodstvo, na celotno policijo, ne? Kar ni res. Večina ljudi v policiji in pravosodju deluje zelo pošteno, ampak za politične namene se zlorablja nekaj posameznikov na ključnih pozicijah. In zato ni naključje, da so pod političnimi primeri vedno ene in iste osebe. Ali gre za lokalno ali nacionalno raven. To pomeni, da so dejansko prav njim naložene te naloge, ker ni mogoče, da bi bilo naključje, ko padajo po nekih pravilih, recimo primeri, tožilcem, sodnikom, kriminalistom ali drugim, ne more biti naključje, da je ena in ista oseba podpisana pod vse dokumente, ki se tičejo nekega političnega subjekta, ali je to lokalna ali nacionalna raven. Ne? Ja, jaz sem tudi prepričan, da je ogromno poštenih sodnikov, tožilcev in policajev. Ampak, če so ti tiho in vedo, ponavadi vedo, kaj se dogaja, en del krivde gre tudi na vas. Zato ne biti več tiho, dejte povedati, pokazati, zato da bomo ta hlev enkrat skidali. Ne, no, samo... In pri tem je najbolj pomembno, da so tiho, ker ne vejo, ali bi jim vodstvo, ne, pokrilo hrbe, če bi izdali svoje kolege, ki počnejo kaj narobe. Ne. In jaz upam, da bo prišel čas, ko bo ta tiha večina dejansko končno dobila upanje in zaupanje v neko vodstvo, da se bo res
upala postaviti pred javnost ali pa pred svoje nadrejene in opozoriti na tistih nekaj gnilih jabolk, ki še deluje v tem sistemu in potem meče blato dejansko na, in, dajmo reči, ruši zaupanje v to državo v celoti. Ja, iskreno upam, da bo temu tako. Ta vlada to možnost ima, glede na to, da je baje tik pred razpadom, to smo slišali na nacionalni televiziji, v glavnem rekonstrukcija vlade pred vrati, koalicijski partneri so popolnoma nezadovoljni. Ni vprašanje tednov ali mesecev, kdaj bo ta vlada razpadla, minute so vprašanje, panika je totalna, konec bo. Poglejmo samo en kratek izsek iz včerajšnjega napovednika, dnevnika mislim, da. Vse glasnejše so govorice o zamenjavi ministra za zdravje. Nemir v koaliciji vzbujajo tudi prestopi poslancev SMC-ja v opozicijske vrste. Ko se začne dnevnik, panika, rekonstrukcija vlade, nezadovoljstvo, to poslušamo zdaj že nekaj časa. Odkje? Odkje zavraga informacija, da bo Gantar letu? Gantar o tem nič ne ve, Desus o tem nič ne ve, Pjučeva ne ve, predsednik vlade ne ve, noben o tem nič ne ve, ampak kolegi na nacionalni televiziji pa dobro vejo, da je vlada pred kolapsom, ne? Ustvarja se pač politična atmosfera popolne krize v momentu, ko bi dejansko vlada potrebovala mir, da lahko dela, da reši državo in gospodarstvo, lansirajo se seveda dezinformacije in po mojih izkušnjah zadnjih 25 let običajno take metode dejansko uporablja politično podzemlje s pomočjo določenih ljudi iz obveščevalnih ali podobnih krogov. Ker gre dejansko prav za metodologijo delovanja, kjer se informacije ne da iz danes na jutri, ampak se gradi korak po korak. Pa, ko hočejo recimo nekoga pokopati, pa vejo, da je zraven nekdo, ki je umazan, probajo najprej na lima, da sta ta dva zlizana, zato da potem prek nekih obvodov recimo probajo obglaviti nekega politika. Ne? In to je metodologija psihološke vojne, ki deluje tako pospešeno danes, kot ni niti v času ne prve Janševe vlade, ne nobenih drugih levih ali desnih vlad. Očitno je strah pred tem, da bo v Sloveniji prišlo do temeljitih sprememb in do neke preobrazbe države, tudi zaradi tega, ker prihajajo na položaj nove generacije in drugi ljudje. Očitno je tako močan strah pred temi spremembami, da se uporabljajo vsa sredstva, tudi takšna, torej neka psihološka vojna z dezinformacijami, ki pa potem seveda malo zamaje tudi vsakega od teh ministrov. Ne? Ker če minister sliši vsak dan na televiziji, da se nekaj dogaja, pol verjetno tudi sam podvomi v to, ali mu laže predsednik vlade, ali ne vem, predsednica stranke, ali kdo drug, ne? Ker si misli, ajde, da slišiš to enkrat, dvakrat, ampak če se cel teden ponavlja, skratka, skuša se seveda razdreti ta koalicija, ki je delovala izjemno enotno v času epidemije in omogočila, da se je Slovenija dobro spopadla z epidemijo, da se je dobro spopada tudi z ukrepi za okrevanje gospodarstva in enostavno skušajo razbiti to ekipo, ki po dolgem času deluje dobro ne samo po posameznih resorjih, ampak čujemo od akterjev, da še nikoli ni bilo tako dobrega sodelovanja med različnimi resorji, kar je pa bistveno za to, da pridemo do nekih sprememb v tej državi. Ja, grozljivo. Grozljivo. Mi imamo vlado, ki dela dejansko, ki je učinkovita in uspešna. Kolegi na RTV, en namik, ta oddaja je po dnevniku, ampak za odmeve pa lahko prepravite. Koalicija je imela sestank, ostajajo trdni, ne bo rekonstrukcije, Gantar ostaja minister, Počivalšek ostaja minister in odločili so vse, da bo naredili tisto, kar so napisali v koalicijski pogodbi, tako da pričakujem odmeve, naslov, katastrofa, ta vlada bo naredila tisto, kar je obljubila, ker namreč Marjan Šarec ni nič obljubil, ne? In je v bistvu po moje tako učinkovitega predsednika vlade še nismo imeli, ali kot bi rekla Miša Molk, poglejmo to. Le kaj bi Marjana Šarca vprašala kolegica, izkušena novinarka? Marsikaj bi lahko z njim govorila, ker je zelo večplasten človek in razgledan človek. No, zdi se, da je Marjan Šarec svojim vodenjem prepričal še najbolj skeptične. Jaz mislim, da je
zelo, zelo sposoben človek. Komiki so izjemno resni ljudje, strogi do samih sebe. Tudi on je bil, ko je bil tudi na televiziji v službi, prebral že zjutraj vse časopise, spremljal misli politikov, torej se je identificiral z njimi, kar pomeni, da je tudi prebiral, kaj počnejo. Bi se tudi, recimo, znala v bran postaviti njegove retorike. Marjan Šarec je bral časopise in to zjutraj. Mislim, to je kvalifikacija, to kaže, da je on en resen politik. Ne? No, Marjan Šarcu treba nekaj priznati. Ne? Z 13% je uspel sestaviti vlado in celo na samem začetku... Ne delam tega gostom. Ja. Marjan Šarec je sestavil to vlado. Torej, dajmo reči, uspel je postati predsednik vlade s 13%, uspel je celo v tistih prvih 6 mesecih disciplinirati koalicijske partnerje, dosti bolj kot, ne vem, Miro Cerar, ki jih imel 36 recimo v mandatu pred njim in je prvih 6 mesecev znal voditi vtis delovanja vlade. Jaz mislim, da se je temeljni zlom zgodil preprosto s primerom Lepe Nataše v Sovi in da je tisto bil začetek konca njegove vlade. Takrat se je začela tudi radikalizacija samega LMŠ-ja in v parlamentu in sicer, predvsem je pa takrat popolnoma izgubil avtoriteto v očeh koalicijskih partnerjev, ki so se potem povampirili in dejansko se je tista zgodba popolnoma raztrešila. Zdaj bo pa čas pokazal, ali mu bo uspelo ohraniti recimo vsaj še teh 13%, kot jih je na zadnjih volitvah dobil ali ne. Jaz mislim, da bi njemu koristile čim prejšnje volitve, dokler se ne vzpostavi nek nov obraz, ki bi recimo probal zasesti, ali dokler se recimo, ne vem, SD ne postavi na noge ali kaj podobnega. Vsekakor je pa uspel za neko obdobje biti predsednik vlade in to je velik uspeh. Ja, tudi Alenka Bratušek je bila v tem sistemu, ko ga imamo, bila Maša Kociper. Celo Matjaž Nemec bi lahko bil predsednik vlade, ovir ni, ne? Ni nekega, bi rekel, zdaj, da moraš biti ekstremen intelektualc, dovolj je, da si Matjaž Nemec, lahko je tudi Jerca Korče. V bistvu mi živimo v demokratični državi, tako da... Predvsem živimo v državi, ki je ubila profesionalno politiko. In to se dogaja dolga leta. In ta, dajmo reči, sovraštvo do političnih strank je nekaj nerazumljivega. Jaz sem FDV-jec iz leta začetka 90-ih let, ko so nam staropartijski profesori razlagali, da so politične stranke temeljno orodje parlamentarne demokracije, preko katerega ljudje upravljamo države. In mi smo skozi leta ubili profesionalno politiko, ubili politične stranke in omogočili, da se iz sezono v sezono pojavljajo neki instant politični projekti, ki potem, tako kot so nastali, tudi usahnejo. Kot da bi šlo za modo, ne pa za vodenje države, ki je neka resna zadeva. In tako kot na vsakem področju se tudi na politiki enostavno voditelj ne moreš postati čez noč, ampak to postajaš z leti in desetletji dela na nekem področju. Ne? In to se mi zdi velik problem naše države. Hvala, Sebastian, za obisk v studiu. Hvala za povabilo. Drage državljanke, dragi državljani, seveda politika je tudi znanje, obrt, izkušnje in čez noč, kot je rekel moj gost, ne moreš to postati, razen, če si bral časopise zjutraj. To ti pa da kvalifikacijo, da lahko potem postaneš predsednik vlade, tudi kakšen popravc ne škodi, tako da starši, če otroci imajo popravne izpite, lejte, morda bo predsednik vlade, poskušite nekje za Cicibanom, pa potem, da na dnevno časopise preidejo nekje do 18. leta. Šanse so, ampak dovolj šale, politika je resna stvar, kot vsak drug poklic, naj jo delajo ljudje, ki to znajo, ljudje, ki imajo zgodovino, od kateri vemo, kaj lahko pričakujemo. Zato vas še enkrat vabim, da podpišete, vkolikor ste zadovoljni s to vlado, vkolikor ocenjujete, da je se uspešno spopadla z epidemijo, da smo, kar smo, no, to so dejstva, to ni ocena, ena najuspešnejših držav v boju z epidemijo, kolikor pričakujete, da bo dejansko naredila to, kar so se danes ponovno dogovorili zgolj zato, da so medijem povedali, da je ta vlada enotna in da bo delala naprej. Podpišite peticijo na novi24tv.si na 24kul. Mi se pa vidimo ponovno jutri, tako da hvala lepa in lahko noč.